Pozdravljeni na kanalu Prepovedana zgodovina. V tem videu vas popeljemo na skrivnostno potovanje po zahodnem Koroškem, kjer odkrivamo skrite zgodbe, legende, ki so oblikovale zgodovino tega fascinantnega kraja. Vas Požarnica, nemško Pusarnic, je znana po tako imenovanem miru pri Požarnici iz leta 1460, ki je odločil o usodi celjskih knezov in Habsburžanov. A to ni vse. Na Lurnskem polju, kjer danes rastejo 3 mlade lipe, se skriva starodavno slovensko svetišče in priča veliki bitki med Slovenci in Bavarci. Ali je mogoče, da je prerokba umirajočega slovenskega duha v maščevanju blizu? Kje je skrito zmagovito orožje, ki naj bi odločilo o izidu prihodnje vojne? In kaj pove lurnska legenda o kralju Matjažu? Pridružite se nam in odkrite skrivnosti, ki jih še niste poznali. Ta zgodba je polna skrivnosti, zgodovinskih obratov in mističnih simbolov, ki vas bodo prijeli in vas spodbudili, da boste gledali do konca. Na zahodnem Koroškem, nekaj kilometrov severozahodno od Špitala ob Dravi, najdemo vas Požarnica, nemško Pusarnic. Vas je najbolj znana po tako imenovanem miru pri Požarnici iz leta 1460. Mir je bil sklenjen po bitki na bližnjem polju, ki je odločala o dediščini celjskih knezov in se je končala s porazom goriških grofov oziroma knezov ter zmago Habsburžanov. Odločil jo je nekdanji vojskovodja celjskih Jan Vitovec, ki je prestopil na habsburško stran. Pod vasjo je veliko polje imenovano Lurnsko polje, danes večinoma obdelano in posejano s koruzo. Na tem polju, le kakšna 2 kilometra naprej v smeri proti Lincu in vzhodni Tirolski, stoji majhna cerkvica Svete Marije Magdalene. Ob vhodu v cerkev je na oglasni deski objavljeno izredno zanimivo besedilo v nemškem jeziku, ki se v prevodu glasi: Tukaj, kjer stoji idilična cerkvica Svete Magdalene, je bilo pred več kot 1200 leti naravno svetišče Slovencev. V njem so rasle 3 lipe in slovenski kmetje iz okoliških višav so redno prihajali semkaj. Poroča se o bitki sredi 8. stoletja med slovenskimi staroverci in bavarskimi osvajalci. Zadnji med slovenskimi kmeti naj bi izgovoril naslednjo dvoumno prerokbo ali prekletstvo. In ko bodo lipe 3. zrasle, se bomo vrnili in se maščevali. Na polju ob cerkvici rastejo 3 lipe in vse 3 so dokaj mlade. Ker je lipa drevo, ki doseže častitljivo starost, je pa vsem mogoče, da so te lipe pognale prav 3. V bližini nekdanjega staroslovenskega svetišča in prizorišča velike bitke se nahaja tudi tako imenovana krvava kadunja, Blutmolde, kamor je steklo toliko krvi padlih slovenskih bojevnikov, da je zemlja od nje še danes črna. Tam nekje blizu je tudi zakopano orožje, ki ga je treba najti, kajti v novi vojni bo to orožje zmagovito in bo odločilo njen izid. Lurnska legenda je tudi sicer znana med slovenskimi bajkami in legendami in jo je v knjigi Bajke in pripovedke slovenskega ljudstva objavil Jakob Kelemina.
Nedaleč od stare Teurnije proti Dravi stoji na Lurnskem polju kapela svete Magdalene. Dalje gori so 3 ponikve, imenovane Krvave krnice. Tukaj so baje Franki potolkli Slovence in razdrli žrtvenik njihovega Malika. Umirajoči Mike, to je višji duhoven, je izgovoril sledeče maščevalne besede. Kadar bodo lipe 3-krat zrasle iz posvečenega zemljišča, bodo Slovenci poiskali tam zakopani dremelj, kar je v prevodu buzdovan ali batok, in v krvavem boju bo žena v bližini stanujočega Partuša ubila z burkljami edinega pri življenju ostalega nemškega vojvoda. Vendar bodo Slovenci zmagali in zopet bo ustalo Borutovo kraljestvo. Lipe stoje še dan današnji. Ko so se leta 1736 spuntali milštatski kmetje proti Gosposki, so iskali dremelj. Prav tako tudi v francoskih časih, a ga niso našli. Našel ga bo pa sin kmetice Partušice, ki ga bo rodila baš na krstnikovo opolnoči. In tedaj bo tudi vstal kralj Matjaž iz gore. Lurnska prerokba nas popelje skozi skrivnostno zgodovino in legende, ki so prežele naše dežele. Zgodbe o lipah, krvavih bitkah in maščevanju, ki čakajo na svoj čas, nas spominjajo na pomembnost naše dediščine. Če vam je bilo všeč to zgodovinsko potovanje, vas vabimo, da se naročite na kanal Prepovedana zgodovina in všečkate ta video. Spodaj v komentarjih pa nam povejte, kaj menite o lurnski legendi in ali verjamete v prerokbo o maščevanju Slovencev. Ne pozabite klikniti na naslednji video, kjer raziskujemo še več skrivnosti iz naše preteklosti. Zgodovina nikoli ne spi. Pridružite se nam na tej fascinantni poti.